Prešernovo plaketo za leto 2020 prejme gospod Primož Zevnik za strokovni in umetniški doprinos k razvoju glasbene kulture mladih. Veliki simfonični orkester gimnazije Kranj, ki ga je profesor Primož Zevnik ustanovil leta 2002, je sčasoma postal vodilni mladinski orkester v državi. Od leta 2009 je Galusovo dvorano Cankarjevega doma vsakič razprodal v rekordnem času. Njihove interpretacije klasične glasbe si je do danes ogledalo več kot 40 milijonov ljudi iz vsega sveta. Predsednik države Borut Pahor je zato gospodu Primožu Zevniku podelil nagrado Jabolko navdiha za izredne dosežke v glasbi na državnem nivoju. Profesor Zevnik je v 17 letih pripravil več kot 32 prvovrstnih koncertov. V orkestru se je zamenjalo stotine mladih virtuozov. Vse koncerte od leta 2007 pa v svojih elitnih terminih predvaja tudi nacionalna televizija. Njihovi uspehi vključujejo tudi vrhunsko glasbeno izobraževanje mladih v Kranju, sodelovanje z izjemnimi poustvarjalci, odlične recenzije koncertov in posnetkov koncertov v znamenitih glasbenih blogih in revijah, na BBC-ju recimo, na Tajskem, v Združenih državah Amerike in podobno. Veliki simfonični orkester gimnazije Kranj pomeni odličen prispevek k prepoznavnosti mesta Kranja in gimnazije Kranj, ta pa seže daleč čez meje občine in države. Iskrene čestitke. Jaz sem zelo ponosen, da sem prijel to nagrado. Čutim jo kot neko priznanje za skoraj 20-letno delo. In ponosen sem na to, da poleg mene to nagrado pravzaprav prejme jo dijaki neštetih generacij, ki so v teh dolgih desetletjih sodelovali. Poleg mene to nagrado prejme dirigent Nejc Bečan, ki je odločilno vplival in prispeval k temu, in pa seveda ravnatelj, prejšnji ravnatelj gimnazije Kranj, magister Franci Rozman, ki je to podpiral, velikodušno podpiral, da se je Kranj in Slovenija s temi koncerti upisala na kulturni zemljevid glasbenega sveta.